takrat sem jaz tako začel. Jaz sem pač izvedel za Bitcoin, začel sem jih minati, nekaj sem jih kupil, cena je bila takrat nekaj $2 pač v tem rangu. In jaz sem takrat kupil mojo opremo od Nejca Kodriča, ker on je imel trgovino, on je pač imel računalniško opremo. Tako da jaz sem mu takrat mogel povedati, zakaj se gre, ker je pač konfiguracija bila totalno nerazumna, se pravi pač dve najboljše grafične kartice, najslabši procesor, najslabši RAM in pač vsak, ki ti to proda, te vpraša, kaj je narobe s tabo, zakaj to kupuješ. Tako da sem bil pač prisiljen vse razložiti, mislim, mi ni bilo težko, pač itak, ko izveš za Bitcoin, si pač toliko v temu, da hočeš vsakmu to razložiti, ampak je prišlo do tega, da sem to razložil in pač je tudi on začel minati. In pa sem midva začela dobivati, pa pogovarjati in takrat je obstajal Mt. Gox. To je bila menjalnica v tistem času, ki je bila največja na svetu. In midva so se pač tako dobivala v pivu, pogovarjala o teh stvareh in enkrat so začela računati, imela sva neko željo, da bi naredila nek posel v vezi z Bitcoinom. Ne bom rekel kriptovalute, ker takrat je bil samo Bitcoin. In nekako smo midva preračunala, koliko prometa dela Mt. Gox, kakšno provizijo ima in smo midva prišla do cifre, da oni morajo zaslužiti $10,000 na dan. In pa sem midva tako rekla, pač, če midva narediva isto, nič boljš, samo isto, verjetno lahko zasluživa isto. Tako da pač sva, tako je prišlo do ideje za Bitstamp. Jaz mislim, da pač Bitcoin itak ni narejen za to, da bi omogočal neke mikrotransakcije in neke ogromno število plačil prek interneta. Pač Bitcoin je lahko settlement sistem, pač na njem se lahko delajo poravnave, nad njim se pa lahko naredi en nivo više storitev, ki je lahko centralizirana, ni nujno decentralizirana, lahko je pa tudi decentralizirana, ki pa omogoča hitre oziroma mikropayments. Kriza v tradicionalnem finančnem svetu, jaz mislim, da ne bi vplivala na kriptovalute toliko, kolikor bi vplivala na delniške trge. Zaradi tega, ker pač kriptovalute po mojem mnenju niso toliko vpete v ta sistem, kolikor so pač delnice, ker delnice so pač v vseh portfolijih nekih pokojninskih skladov, zavarovalnih, življenjskih in vseh in to, ker ljudje začnejo to dvigovati, gre to pač dol. Pač Bitcoin ni nikjer vpet v to. Mi imamo občutek, da se cel svet pogovarja samo od Bitcoina, ne samo Slovence se o tem pogovarjamo. Pač v svetu je tudi ogromen tega, sam v vseh milijardah ljudi to še zmer minimalno. In pač po svetu je še ogromno prostora za rast tega. Slovenija je pa res, v Sloveniji je pa to hit. Jaz sam pa to moramo tudi vedeti, to je za Bitstampa tudi tako. Pač Bitstamp je bilo pač neka odmevna zgodba, midva z Nejcem sva zdaj pač na lestvici in pač od tega vsi govorijo in to je Bitcoin in vsi hočejo biti tudi Bitcoin. Večina denarja, ki sem ga jaz zaslužil, je pač v kriptovalutah in še vedno je velika večina vezana na kriptovalute. Pač delaš v Bitstampu predstavlja, pač ne vem koliko procentov, ampak več kot 90% mojega premoženja in pač delaš v Bitstampa, vrednost njega je vezana na kriptovalute. Tako da jaz pač nekako tega dodatnega denarja ne investiram še v kriptovalute, ampak pač probam pač ta procent, ki ni v Bitstampu vezan, razpršiti na kakšne nepremičnine, pač tudi farma je bila in pač neke druge stvari. Ja, ne vem, Pahor je pred leti govoril, da bi Slovenija lahko bila Silicijeva dolina v Evropi, zdaj bi bila lahko kriptodolina, ne vem kaj, ampak ne vem, pač zdaj dogaja nekaj se, ampak mene skrbi, da je to bolj ta že predvolilna kampanja, ker enostavno grejo na Facebook, vidijo koliko članov je na kriptovalutah in pač koliko je še njihovih sorodnikov in njihovih družinskih članov in se štejejo in rečejo, to je toliko volivcev. Upam pa, da ni samo to, da mogoče se pa dejansko kaj zgodi do takrat. Mi bomo delali enostavno platformo za trgovanje s kriptovalutami in kriptožetoni, ta izraz se zdaj uporablja, med sabo. Se pravi, Bitstamp dela menjavo med tradicionalnimi valutami in kriptovalutami, mi bomo delali menjavo med kriptovalutami med sabo. Pač različni bomo v tem pogledu, da jaz nekako vem, kaj zahteva, da tak sistem deluje. Kaj je potrebno za to in tudi vem, kaj nas čaka v smislu regulative in zakonov. Pač to, kar je čakal Bitstamp, to, kar je Bitstamp šel skozi, to bo tudi za ICO je prišlo. In
Jaz mislim, da ti drugi na to niso pripravljeni. Pač ti drugi bodo imeli probleme, zaradi tega, ker ti drugi so bili narejeni tako, malo čez noč, malo hobi projekti in potem je to zraslo in zdaj so to neke ogromne firme. Mi bomo pa že od dneva ena zastavili to kot resno firmo. Ne. Tukaj je pač ta stvar, ekonomija se toliko spreminja, da je težko zdaj reči, mi bomo čez 3 leta počeli točno to. Tako da tukaj moraš plavati s tokami in zdaj karkoli pride, moraš se pravilno odzvati in to ti prenese uspeh v bistvu. Zelo pomembno je to, da pač človek, če hoče kupiti kriptovaluto, ne rabi nobenega, da mu jo proda. Pač ne jo kupi na borzi, na internetu, ne jo sam kupi, ne da mu jo nekdo proda, ker pride na dom prodajati neko XY valuto, ki je ponavadi scam. Ja, jaz bi imel nasvet, da se pozanimajo, kaj sploh projekt v ozadju je, pa da zaupajo tem ljudem, ker jaz mislim, da tudi pri investiciji v startupe vsi vedno gledajo v ekipo, oni investirajo v ljudi, ne v to, kar tam piše. Ker to, kar tam piše, je lahko v oblakih. Ja. To je marketing. White paper je marketing. To je reklama. Ne? Veliko malenkosti se je spremenilo. Tvoj novih prijateljev dobiš, ne? Ne, manj jih imam. Manj jih je. Ja, več ljudi je kar pač okrog tebe, ampak prijateljev imaš pa manj, no, tako pač. Ker marsikakšni odprej te ne gledajo več isto, ker pač imajo neko distanco dobijo do tebe. Novih pa ne dobiš ravno pogosto, ker večina nima iskrenih namenov.